Spoštovane udeleženke in udeleženci današnjega webinarja Gospodarske zbornice Slovenije, prav lep pozdrav. Danes bomo spregovorili o interventnih ukrepih v Avstriji in imeli bomo pogovor s predstavniki Slovenske gospodarske zveze iz Celovca. Tako da bomo lahko iz prve roke izvedeli, kako potekajo ti ukrepi in soočanje z vsemi elementi koronavirus krize v naši sosednji državi, ki je, kot vemo, ena izmed najbolj pomembnih zunanjetrgovinskih partneric in seveda tudi ena izmed najbolj učinkovitih, ko gre za spopadanje z vsemi temi ukrepi. Z nami bosta gospa dr. Marija Škof, partnerica pri odvetniški družbi Grilc, Volk in Škof, ter gospod magister Andrej Hren, generalni sekretar Slovenske gospodarske zveze iz Celovca. O čem bo torej tekla beseda? Radi bi od njiju, ki sta strokovnjaka in zelo dobro poznata razmere v sosednji Avstriji, izvedeli, kateri so najpomembnejši interventni ukrepi, ki jih je sprejela Avstrija kot pomoč pri soočanju gospodarstva z epidemijo COVID-19. Nadalje bi radi izvedeli, kakšen je avstrijski model sofinanciranja skrajšanja delovnega časa. Zanima nas tudi, ali je Avstrija uvedla še kakšne dodatne omejevalne ukrepe pri prehodu mej za gospodarske in zasebne namene in ali so ti ukrepi še v veljavi. Potem bi radi se tudi pogovorili o tem, katere dejavnosti se v Avstriji še vedno soočajo z večjimi in znatnejšimi omejitvami pri poslovanju. In nazadnje, ali so v pripravi še kakšni dodatni ukrepi kot pomoč gospodarstvu pri ponovnem zagonu. Kot rečeno, z nami sta dr. Marija Škof in magister Andrej Hren in jima predajam besedo. Izvolite. Marija, izvolite. Ja, bom pa kar jaz začela. Prav lepa hvala za besedo in vse prav prisrčno lepo pozdravljam udeležence iz Celovca, kjerkoli sedite v Sloveniji in prisluhnete tako rekoč našemu webinarju, ki so sedaj v tem obdobju korone postali kar popularni in seveda tudi kar zanimivo sredstvo, da se lahko kljub temu srečujemo, izmenjavamo in tako naprej. Intervencijske ukrepe, ki jih je sprejela Avstrija z začetkom COVID-19, jih je bilo kar nekaj. Najbolj pomembni ukrep je bilo pa sigurno sofinanciranje za skrajšano delo. Zakaj je bil ta ukrep sprejet oziroma kaj je bil namen tega ukrepa? Namen je bil, da bi podjetja, ko se je začela kriza in ko je tako rekoč bil ta lockdown in s tem tudi vse težave, ki so bile povezane za gospodarstvo, da bi podjetja se odločila in tako rekoč odpovedala sodelavcem in zaposlenim delovno razmerje in bi tako rekoč se delavci znašli pri Zavodu za zaposlovanje v brezposelnosti. Zaradi tega je bil to pač prvi ukrep in ukrep, ki je se tudi zelo močno prijel, tako rekoč, v avstrijskem gospodarstvu in namen tega ukrepa je bilo prav to, da pač ostanejo zaposleni dejansko zaposleni, da se jim pa zmanjša delovni čas, obseg delovnega časa in sicer na med 10 in 90%. Se pravi, če imamo zaposlenega, katerega običajni delovni čas bi bil po kolektivni pogodbi recimo 38,5 ali 39 ur, potem se je ta običajni delovni čas znižal na med 10 in 90%. Za delavca oziroma zaposlenega je bila prednost v tem, da je kljub temu, da se je znižal delovni čas, je prejel kar precejšnji del plače. Višina plače oziroma tega nadomestila, ki ga je delavec kljub temu, da se je znižal njegov obseg delovnega časa prejel, je bil odvisen od tega, kako visoka je bila njegova plača pred začetkom korona krize in sicer je potem z časa skrajšanega dela znašalo to
nadomestilo oziroma ta prejemek, ki ga je delavec prejel, med 80 in 90%. Točno bom še povedala, ker je pač odvisno, kako visoka je bila ta njegova plača. Ta ukrep skrajšanega dela je bil uveden 15. marca in z namenom, da naj bi veljal prvo za 3 mesece. Potem se je to nekako, so se odločili, da naj bi veljal še vedno za 3 mesece, vendar ne od 15. marca do 15. junija, ampak za obdobje od 1. marca do 1. junija. Se pravi, podjetje, ki je želelo pač z sodelavci skleniti ta dogovor o zmanjšanem, skrajšanem delovnem času, so to lahko naredili, so to lahko storili in sicer za obdobje od 1. marca do 1. junija. Zakaj je to pomembno, to obdobje? Kajti na koncu preračunskega obdobja, v tem primeru imamo preračunsko obdobje 3 mesecev, je se moralo tako nekako ujemati število, oziroma je se moralo ujemati to, za kar se je delovni čas skrajšal. Takoj bi pa želela povedati eno zadevo. Na začetku se je dosti govorilo o tem, da skrajšan delovni čas pomeni za delavce, da nikakor ne smejo potem delati več kot pa ta skrajšani delovni čas. Naprimer, če skrajšamo delavcu delovni, oziroma seveda to je potreben dogovor, če se skrajša delovni čas recimo na 20 ur na teden, potem to ne pomeni, da delavec ne sme delati recimo 25% ali pa 30% na teden, lahko dela recimo do 80 ali pa 90%, odvisno od njegove plače. Bistveno je to samo za podporo. Se pravi, to si moramo tako predstavljati, postopek namreč poteka na ta način, da je podjetje, ko se je odločilo, da bo uvedlo ta ukrep skrajšanega delovnega časa, da je seveda z sodelavci sklenilo dogovor o tem skrajšanem delovnem času in preliminarno ocenilo, za koliko ur se bo obseg dela vsakega posameznega delavca, ki je bil zajet od tega ukrepa, zmanjšal. Potem je bilo treba ta predlog in seveda tudi oceno tega delovnega časa posredovati na Zavod za zaposlovanje, to je AMS, ki je v Avstriji pristojen za te ukrepe, in potem čez nekaj časa je to bilo odobreno. Ko je AMS odobril ta ukrep in zmanjšanje pač delovnega obsega, to še ne pomeni, da dejansko potem podjetje dobi tudi ta znesek, ki je bil ocenjen. Zelo pogosto se je slišala kritika, da bojo podjetja zdaj pa skušala uradno znižati tako rekoč delovni čas in da bodo tako rekoč pridobivala subvencije strani državnih organov, delavci bojo morali pa kljub temu delati v obsegu polnega delovnega časa. To seveda ne gre tako, kajti na koncu obdobja, ko se pač to poračuna, je treba dejansko tudi predložiti vso dokumentacijo delovnega časa, koliko so delavci dejansko delali, in če bi bilo recimo tako, da se izkaže za določenega delavca, da ni delal recimo 20%, kot je bilo na začetku mišljeno, ampak da je recimo delal 50%, potem bi to pomenilo, da dobi podjetje samo za razliko od 50, se pravi, podjetje mora 50% stroškov plače nositi samo, razliko pa bi dobilo podjetje tako rekoč kot podporo s strani AMS-a. Tako da, če zdaj še recimo pogledamo si, kakšni zneski so, oziroma na koliko se skrajša tako rekoč in koliko visoke so podpore. Povedala sem, da odvisno od plače, od neto oziroma bruto plače, ki jo je delavec prejemal pred začetkom korona krize oziroma COVID-19, so merodajne za tako rekoč za to nadomestilo. Če je torej plača delavca znašala pred
COVID-19 2685 evrov mesečno, potem ima delavec pravico do 80% plače, če se mu skrajša delovni čas tudi na recimo 20% ali pa celo samo na 10%. 85% do 85% neto zneska je upravičen delavec, če je njegova plača znašala v obdobju pred COVID-om med 1700 in 2685 evrov bruto mesečno. In 90% plače, neto plače pa prejemajo tisti delavci, katerih plače so bile nižje od 1700 evrov bruto. Vajenci, ki so pa tudi pomembna kategorija in ki imajo mešano delovno razmerje, se pravi, to ni samo pogodba o zaposlitvi, ampak se priučijo delovno določene obrt, določen poklic, za njih pa je bilo sprejeto, da dobijo nadomestilo 100%. Treba je s tem povedati, da so se vsa ta navodila, ki se nanašajo na skrajšano delo in podpore v tej zvezi, zelo spreminjale. Na začetku ni bilo jasno, kateri delavci so dejansko zajeti, ali so recimo tudi zajeti tisti delavci, s katerim je že pred COVID-19 obstajalo delovno razmerje z skrajšanim delovnim časom. Ali recimo tudi starejši delavci, ki so v določenih programih v tem obdobju pred upokojitvijo. Se pravi, da tle je bilo zelo veliko odprtih vprašanj in treba je povedati, da tako rekoč s časoma so se te zadeve spreminjale in tako rekoč so se dopolnjevale tudi. Tudi seveda je treba povedati, da se je vlada in se je tle tudi zelo veliko morala naučiti, zlasti kar se tiče pač teh obrazcev. Na začetku ni bilo jasno, kakšni bodo, kako bodo dogovori izgledali in tako naprej. Se pravi, tudi to je bil zelo velik proces in to je treba pač seveda tudi omeniti v dobro tako rekoč vlade, kajti dejansko se je tudi ona znašla v situaciji, v kateri je bilo treba hitro odreagirati in pa ni bilo tako jasno, kako bo se odreagiralo. Treba pa je povedati tudi, da je v avstrijskem proračunu iz naslova skrajšanega dela predvidenih 12 milijard evrov. Zdaj boste vsi rekli, joj, super, kako visok znesek je to. In če bi pri nas v Sloveniji tudi zagotovili tako visok znesek, potem bi bilo vse krasno in bi bilo vse odlično. Ampak ne smete verjeti, da je ta znesek tudi bil dejansko že izplačan. Trenutno in ravno včeraj je bilo pri poročilih na televiziji zvečer so zelo močno kritizirali te ukrepe, ravno tudi ta ukrep skrajšanega dela, ne zaradi ukrepa samega, ampak zaradi načina, kako se izvaja. Kajti od teh 12 milijard evrov, ki je tako rekoč predvidenih v avstrijskem proračunu za skrajšano delo, se je izplačalo do sedaj komaj 273 milijonov evrov. Se pravi, to je zelo malo. In recimo, če pogledamo preračun in obračun te podpore za skrajšano delo, potem je tako, da so podjetja marca zaprosila za odobritev tega skrajšanega dela. V najboljšem primeru so dobile odobritev aprila in najkasneje do konca aprila je bilo treba to prvo obdobje obračunati, kar so seveda tudi storile, vendar seveda tudi takrat navodila niso bila zelo jasna in je pač tudi treba povedati to, da je bilo zelo težko tudi izračunati plače, ker računalniški programi za izračun plač v tem trenutku niso bila izpostavljena. Se pravi, podjetja so potem obračunala plače za obdobje, ki se nanaša na tako rekoč marec do konca aprila. Ni mi pa še poznano, koliko podjetij je dejansko danes, 20. maja, že dobilo karkoli izplačanega iz tega naslova. Se pravi, podjetja tukaj dejansko tudi čakajo na še ta sredstva in to je tudi tisto, kar se dejansko očitava vsem tem ukrepom, ki so sami po sebi zelo smiselni, zelo smotrni in tudi zelo pametni, ampak da so dejansko postopki zelo birokratski
podatki, da se kljub temu zelo dolgo čaka in da kljub temu se vse to tako rekoč živi na ramenih podjetij, kajti podjetje mora seveda vnaprej plačati svoje delavce. Delavec, ki prejme 80, 90 ali 85%, mu mora podjetje plačati plačo in seveda v teh okoliščinah, v katerih živimo, je to za marsikatero podjetje seveda kar velika težava. Kar se tiče skrajšanega dela, je treba povedati tudi to, da so že naznanili, da bodo močno kontrolirali tudi te ukrepe, zlasti kar se tiče delovnega časa, ali se popisi delovnega časa ujemajo z dejansko opravljenimi urami in tako naprej. In če bi seveda podjetja tako rekoč skušala izkoriščati ta ukrep, bo seveda to privedlo do tega, da bodo morali vrniti te izplačane podpore, morda bodo dobilo celo določene kazni tudi. Kar se tiče tega ukrepa skrajšanega dela, je bilo to sprejeto na začetku za 3 mesece, se pravi od marca do junija, s tem, da je avstrijska vlada ta ukrep sedaj podaljšala za nadaljnje 3 mesece, se pravi od junija do septembra. Je pa tako, da dodatno, če podjetje še naprej zaprosi za to skrajšano delo, mora v obdobju med prvim obdobjem skrajšanega dela in drugim obdobjem skrajšanega dela zagotoviti delavcu najmanj 3 tedne dopusta in seveda ta dopust plačati delavcu. Enako mora podjetje tudi plačati seveda brez katerihkoli normalno in glede na plačo, kot jo pač delavec prejema, 13. in 14. plačo, s tem, da je treba 13. plačo v Avstriji plačati najkasneje do 30. junija. Se pravi, ko bo treba plačati tako rekoč 13. plačo v Avstriji, bo to seveda za marsikatero podjetje tudi kar predstavljalo določeno težavo. Če potem gremo naprej pri teh ukrepih in bilo jih je kar nekaj sprejetih, je Avstrija uvedla tudi poseben sklad za podjetnike in podjetja in iz tega sklada naj bi podjetniki, samostojni obrtniki in tako naprej imeli možnost, da črpajo do 2000 evrov na mesec. Tudi to krasno zveni, vendar tudi pri tem ukrepu je treba upoštevati, da prejemajo podjetja to plačilo oziroma iz tega sklada samo ob upoštevanju upada prometa. Torej, če je promet ustrezno upadel, marsikatera podjetja recimo v marcu še niso utrpela velik upad prometa, zaradi tega, ker podjetja plačujejo z zamikom, se pravi, storitve, ki so bile že v preteklosti opravljene, fakture, ki so bile izdane, se morda plačale marca meseca in s tem v mesecu marcu podjetja niso imela recimo tako velik izpad, kot pa je to na začetku izgledalo, ravno zaradi storitev, ki so bile opravljene v preteklosti. In zaradi tega se je potem tudi spremenilo to obdobje za primerjavo, kajti upad prometa je treba seveda dokazati in izkazati z bilancami in seveda upad prometa je merodajen v razmerju do določenega referenčnega obdobja. Na začetku je bilo referenčno obdobje recimo za marec 2020, marec 2019, kasneje, ko pa je zelo veliko jih kritiziralo tudi ta ukrep, da to pač ni realistično, kajti marca verjetno pač promet ne bo upadel, se je potem tako rekoč tudi to navodilo toliko spremenilo, da je referenčno obdobje bilo podaljšano in sicer prvi kvartal prejšnjega leta, se pravi prvi kvartal 2019. Kar se tiče tega izplačila iz sklada za posebne primere, je razdeljeno izplačilo na 3 faze.
Za vsako fazo, kot sem povedala, lahko podjetnik posameznik in tako naprej, obrtnik, prejme do 2000 evrov na fazo. Sedaj boste tudi spet rekli, joj, kako krasen ukrep, 2000 evrov na mesec, s tem pa res lahko živim in s tem ne bo nobenih težav in tako naprej. Ampak tudi tukaj zadeva ni tako preprosta. V praksi je namreč se izkazalo to, da dejansko so pač pristojni organi v prvi fazi vsem, ki so zaprosili in ki so recimo izpolnjevali pogoje marca, kot sem prej povedala, veliko podjetij marca ni izpolnjevalo pogojev v tej prvi fazi, ker pač prihajajo plačila z zamikom. Tako da jih mnogo ni prejelo ni izpolnjevalo teh pogojev, ampak recimo podjetja, ki so izpolnjevala, to so recimo frizerski saloni, ki so bili zelo hitro prizadeti od te popolne zapore in tako, in jim je promet od danes na jutri upadel na nič, so dobili izplačilo. In sicer so dobili takoj plačanih 1000 evrov. Za drugi tisočak, ki bi načeloma pristajal po tem skladu, tistega do danes še niso dobili izplačanega. Kar se tiče druge faze, ki se je končala sedaj 15. maja, je bilo spet potrebno posebej zaprositi. Tudi tukaj načeloma bi zakonodaja predvidevala 2000 evrov. Z vsemi, ki sem govorila, so mi potrdili, da so dobili maksimalno 500 evrov. Tako da tudi vsa ta sredstva in tudi tukaj, kar se tiče sklada, se vrsti kritika, da enostavno je postopek bistveno prebirokratski in da dejansko obljubljeno ni bilo držano. Tudi če pogledamo pač tukaj dejansko številke, je v državnem proračunu v avstrijskem za sredstva iz tega posebnega sklada sta predvideni 2 milijardi evrov. Dejansko je bilo izplačanih do zdaj 191 milijonov evrov. Tako da tle že vidimo kar precejšno razliko. Dodatno je treba pa povedati tudi, kar se tiče ravno te podpore za skrajšano delo in pa podpore iz sklada, da je za marsikaterega res zelo zahtevno in zelo težavno to izpolniti in pridobiti vso potrebno dokumentacijo, tako da je zelo veliko podjetij se tukaj poslužilo tudi teh strokovnih svetovalcev, zlasti davčnih svetovalcev, ki so jim pomagali pri teh zadevah, oziroma so morali jim pomagati, kajti sami, za podjetnike same je dostikrat res zelo težko izpolniti vse te obrazce in pridobiti tako rekoč vsa ta dokazila in vložiti predlog popolnega. Tako da to je seveda spet za podjetja povzročalo dodatne stroške. Najnovejši ukrep, za katerega je bilo možno oziroma je možno zaprositi od 20. maja dalje, to je prispevek k fiksnimi stroški, se pravi fiksni stroški, ki jih trpijo podjetja, to so najemnine, to je tok, to je telefon, to je internet in tako naprej, morda tudi leasing in tako naprej. To so seveda stroški, ki jih morajo podjetja plačati, ne glede na to, ali jim je promet upadel ali jim ni upadel, kajti običajno pogodbe, ki jih imajo sklenjene, situacije, kot je to COVID-19 in koronavirus, ne predvideva posebnega določila. Zaradi tega pač podjetja morajo to plačevati in je bil sprejet ukrep, ki predvideva, da država prevzema do 75% fiksnih stroškov oziroma prispeva do 75% k fiksnimi stroški. Seveda odvisno spet od tega, v kakšnem obsegu je promet upadel. Če je promet podjetju upadel med 40 in 60%, potem je ta prispevek 25%. Če je promet upadel med 60 in 80%, je 50%, in če je promet upadel med 80 in 100%, lahko podjetje zaprosi za 75% podpore. Kako bo to izgledalo dejansko, še ne vemo, kajti ta ukrep je zelo mlad.
Je pa že jasno to, da se bo izplačevalo v več obrokih. Drugi obrok se bo plačeval po 19. avgustu in tretji obrok komaj od 19. novembra dalje. Morda še en zanimiv ukrep, ki je bil na začetku tudi zelo močno v medijih in ki so ga zelo močno propagirali, to je v bistvu državna garancija za posojila. Država je imela seveda interes oziroma ima interes, da podjetja nadaljujejo, kajti podjetja so dejansko tista, tukaj še posebej mala in srednja podjetja, ki držijo državo, ki prinašajo tako rekoč delovna mesta in tako naprej. In tukaj je Avstrija tudi zakonsko predvidela možnost državne garancije za posojilo, se pravi podjetje je načeloma imelo možnost, da zaprosi pri svoji banki za posojilo in kot garancijo za to posojilo bi država Avstrija garantirala, tako rekoč. In sicer to posojilo oziroma ta garancija naj bi trajala do 5 let, lahko do 100%, spet odvisno za kakšen ukrep gre, ali je to za turizem, ali je to za obrt in industrijo, za mala in srednja podjetja. Se pravi, tudi ta ukrep se je načeloma slišal zelo dobro, vendar je imel grenek priokus pri tem, da je seveda treba posojilo kot tako vrniti. In drugo, zelo grenek priokus pri tem ukrepu je ta, da pravzaprav ne poznam nobenega podjetja, ki bi dejansko dobilo in kateremu bi bilo odobreno posojilo na osnovi državne garancije. Vsi so morali pač doprinesti še drugo garancijo, še drugega poroka, da se je dejansko izplačevalo. Zakaj to? Treba je povedati, da banke, odkar je pač prišlo do te izredne situacije COVID-19, še posebej strogo preverjajo pogoje in ali je tako rekoč podjetje splačilno sposobno in samo za to državno garancijo, tako kot se je na začetku slišalo, dejansko ni bilo zelo veliko tem malim in srednjim podjetjem pomagano. Tako da to je v bistvu, to so tako rekoč najpomembnejši avstrijski ukrepi. Morda še eno na koncu, to je seveda odlog plačila davkov in prispevkov za leto 2020. Tudi te možnosti so se marsikatera podjetja poslužila in seveda to odlog samo pomeni to, da podjetje pač zdaj v tem konkretni situaciji ne rabi plačati recimo akontacije za dohodnino ali socialnih prispevkov, vsekakor pa jih bo moralo nekega dne seveda tudi plačati. Kljub temu se je marsikdo odločil, da je predlagal oziroma zaprosil za odlog plačila. To so tako rekoč najpomembnejši ukrepi, ki jih je Avstrija sprejela. Kot rečeno, ukrepi načeloma so zelo dobro bili zamišljeni, seveda niso bili premišljeni v vseh detajlih, kajti seveda je bila sila na začetku in je bilo treba hitro odreagirati. Sredstva so bila na voljo oziroma so nekako naj bi bila zagotovljena v državnem proračunu. Glede na okoliščine, na način izplačila, glede na pristojnosti in tako naprej, pa se izkaže, da tako rekoč sredstva, ki so bila obljubljena, dejansko danes v tem obsegu, kot so bila obljubljena, niso bila izplačana. Dodatno je pač velika kritika tudi na tem, da so pristojni različni organi. Tu je po eni strani za sklad Wirtschaftskammer Österreich, potem za določene druge zadeve, kot naprimer za skrajšano delo, je pristojen Zavod za poslovanje. Potem za druge, za fiksne stroške oziroma prispevke fiksnimi stroški je pristojen davčni urad, enako za pač tako rekoč za odlog plačila prispevkov je pristojen socialno zavarovanje ali pa za odlog plačila davkov je pristojen davčni urad. Tako da smo se znašli kar v eni zelo kompleksni situaciji. Bi pa želela povedati eno zadevo in tudi ravno danes sem spet videla v časopisu statistiko,
Kljub temu vidim eno določen pozitivno razmišljanje, čeprav seveda bo zelo veliko se pač tako rekoč izvajalo na podjetjih in bojo mnogo teh stroškov morala kriti podjetja sama. Vidim, da so kar optimistična in kljub temu nekako upajo, da bojo to obdobje dobro prekrmila in da teh državnih pomoči, kot so predvidene, tako rekoč, ne bo treba izkoristiti. Tako da na tem mestu se bi jaz želela zahvaliti za vašo pozornost in predajam besedo. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa podpredsednici Mariji Škof. Jaz bi mogoče na kratko začel z situaciji v Avstriji glede COVID-a, kako je nasplošno. Do danes je bilo testirano pozitivno okoli 16.500 oseb, opravljeno je bilo pa nad 400.000 testov, tako da v bistvu jih je zelo malo. Ozdravelih od teh je več kot 15.000, trenutno bolnih je pa dobrih 700, od teh le 130 tako hudo, da morajo biti tudi v bolnici. Na vsak dan novo okuženih je okoli 20 oseb. Moramo pri tem pa razlikovati bistvena razlika po zveznih deželah. Naprimer, 2/3 teh akutnih primerov je naprimer na Dunaju, na Koroškem je pa en sam primer. To zadevne informacije najdete med drugim na avstrijskem ministrstvu za socialo in zdravje, v bistvu skoraj da vsako uro aktualno. Za podjetja in tudi za družbo v Avstriji zelo dober mesec je bil maj, kjer so začeli spustiti številne varnostne ukrepe. S 1. majem so lahko ponovno odprle trgovine ter storitvena podjetja. In to zajema tudi storitve za osebno nego, naprimer frizerije, kozmetika in podobno. Ter IT storitve, vse, kar ima opraviti strankam. Pri tem je treba upoštevati pa sledeče. Obvezno je treba nositi zaščito za usta in nos, za osebje in za stranke. Isto velja tudi za vse zaprte javne prostore ter za vsa javna prevozna sredstva. Upoštevati je treba tudi varnostno razdaljo 1 metra do oseb, ki ne živijo v istem stanovanju, razen kadar storitev tega ne dopušča. Smo spet pri negi. Za poslovne prostore, naprimer trgovine, nakupovalne centre, velja dodatno, da mora biti na voljo vsaj 10 kvadratnih metrov prostora za vsako stranko. Kako to v praksi rešiš pri velikem nakupovalnem centru, prepustim kreativnem mišljenju. Glede gostinstva in turizma, s 15.5. so lahko odprli spet gostinski lokali, seveda pod določenimi pogoji. Naprimer, osebje mora nositi masko, gost pride z masko, se usede, lahko pa je brez maske. Z 29.5., torej konec tedna, bodo pa lahko odprli nastanitveni obrati, hoteli, Airbnb, zasebne sobe, počitniške hiše in podobno. In določena turistična podjetja, naprimer živalski vrtovi, znamenitosti. Mnogi drugi ostajajo pa zaprti, naprimer kakšni zabaviščni parki in podobno. Tale tako imenovana Lockerungsverordnung, ki je veljavna v Avstriji in se redno posodablja, to v bistvu napoveduje, kako se pač to, kaj je novega. In v bistvu pričakujemo zaenkrat, da do 30. junija bo ta veljala in šele potem bo neko navadno stanje možno. Pri čemer moramo seveda vedeti, da je to odvisno od tega, kako se bo situacija okoli korone nasplošno razvila. Zanimivo tudi dogodki. Trenutno so prepovedani vsi dogodki, ko je več kot 10 oseb. Pride pa za 29. majem nova maksimalno število 100 oseb, tako v zaprtem prostoru, kot pa tudi zunaj. Z 1. julijem bojo to povišali na 250 v zaprtem prostoru, 500 zunaj in z 1. avgustom bojo to spet povišali.
seveda pod določenimi varnostnimi ukrepi jasno, ampak zakaj vam to pravim? To pomeni, da za jesenske sejme na Koroškem, naprimer, Pliboški sejem, jesenski sejem v Celovcu in podobno, zgleda na splošno enkrat dobro. Predpogoj za to je seveda, da prideš čez mejo in da pridemo k naslednji temi. Kakšnih približno 2 meseca nazaj je Avstrija uvedla spet nadzor na mejah in vse osebe, ki želijo vstopiti v Avstrijo, morajo predložiti dokazilo v nemškem ali angleškem jeziku, da nimajo korone. Osebam, ki tega nimajo, je vstop prepovedan na splošno. Avstrijskim državljanom in osebam z stalnim ali začasnim prebivališčem je pa vstop dovoljen, sicer morajo pa še zmeraj tudi danes v 14-dnevno karanteno. Karantina se pa lahko predčasno sprosti in to je za vas važno, če mogoče se vračate iz Slovenije in se vam to zgodi, če opravite test na korono in je ta negativen. Zakonsko ta uredba velja do 31.5., konec maja torej, moramo pa seveda s tem računati, da bojo to podaljšali, najmanj do sredi junija 15. recimo. Pozor pri tem, na splošno manjši mejni prehodi so še zmeraj zaprti, aktualni seznam odprtih mejnih prehodov, teh je 12. Najdete na spletnem mestu slovenskega veleposlaništva na Dunaju oziroma obratno avstrijskega veleposlaništva v Ljubljani, med drugim tudi na našem. Med Slovenijo in Koroško zaprti so pa naprimer še zmeraj Jezerski vrh in pa Gorenjsko sedlo. Obstajajo pa seveda razne izjeme pri prehodih čez mejo. Prvi so dnevni in tedenski migranti. Priporočamo na vsak način pa, da ima vsak osebni dokument, dokazilo o zaposlitvi in tudi tako imenovano potrdilo za dnevne migrante, ki ga dobite v bistvu od delodajalca. Ta uredba v bistvu velja tudi za šolarje, študente in podobno. Poti za storitvene in druge poslovne dejavnosti, to so gradbeniki, monterji, ljudi, ki prodajajo na tržnicah. Tudi tukaj rabite seveda vse dokumente in morate dokazati, da imate konkreten posel v Avstriji. Tovorni promet je ravno tako izvzet, tranzit ravno tako, dvolastniki imajo tudi izjemo zase. Pod določenimi pogoji je medtem tudi možen obisk družinskih članov, partnerja, otrok, staršev. Nujno priporočamo pa, da imate svojo izkaznico s sabo, da imate tudi neko dokazilo o osebi, ki jo greste obiskati, da ta živi v sosednji državi in da imate izpolnjeno Eigenerklärung, se reče po nemško, samo izjavo bi prevedel, dobite naprimer od generalnega konzulata v Celovcu. Za sezonske delavce, ki delajo v Avstriji, veljajo v bistvu iste pravice kot pa tudi za avstrijske državljane, kar pomeni, da če pridejo v karanteno ali pa rabijo test, lahko pa pridejo. Za vrnitev v Slovenijo, kar je konec konca tudi važno, je pa zadeva takšna, da obstajajo zelo podobne izjeme kot tudi v Avstriji, medtem pa državljani Republike Slovenije za vrnitev ne rabijo v bistvu več ničesar, da pridejo spet nazaj. Tako da, tu je približno trenutno stanje na meji. Bi pa zdaj predal v bistvu čas še vprašanjem, vkolikor so še kakšno. Če mogoče ta let lahko jaz prebijem, pa bi imel najprej za gospo Marijo vprašanje, ko ste predstavljala, kako avstrijska vlada subvencionira plačo za čas skrajšanega delovnega časa. Me zanima, kolikšen znesek tukaj lahko delodajalec pričakuje. V Sloveniji bi naj uvedli v petek, naj bi bilo sprejeto v državnem zboru, da bo ta znesek relativno majhen v odvisnosti od plače. Kako pa je v Avstriji? Kolikšen delež tega država subvencionira?
če lahko vključite. Marija, če lahko vključite. Mikrofon. Lahko? Mikrofon še imate izklopljen. Evo, zdaj pa bo. Tako, zdaj pa bo, no, ta tehnika. Hvala lepa za vprašanje, gospod predsednik. Je tako, da v bistvu odvisno, kakšna je bila plača, se pravi, če je delavec oziroma zaposlen. V Avstriji razlikujemo med delavci in zaposlenimi. Zaradi tega, ker imajo različne pač tudi pravice, ampak to ni toliko bistveno, če govorim zdaj o delavcih in zaposlenih, kar se tiče tega skrajšanega dela in ukrepov in podpore, to za obe skupini velja enako. In sicer, tako predvideva, sem si tudi napisala točne številke, ker je to vedno treba točno povedati. In sicer, če je delavec prejel plačo pred korono, se pravi pred COVID-19, ki je znašala več kot 2685 evrov bruto mesečno, potem ima pravico do 80% neto plače. Se pravi, neto plača v primeru 2685 evrov mesečno je bila 1841. Od tega zneska, od 1841, bi ta delavec imel pravice do 80%, to se pravi, tam nekje okrog 1500 evrov bi dobil plačo za skrajšano delo, to je lahko 20%, 30% ali tako naprej. Poračun, zdaj, ko boš pač, to je osnova, tako rekoč. Potem, ko pa recimo gremo gledati, koliko je dejansko delavec delal in koliko je bilo priglašeno to skrajšano delo, se pravi, delavec bo vedno prejel 80%, ne glede na to, koliko je delal. V drugem koraku pa tako rekoč podjetje potem zahteva oziroma zaprosi za doplačilo te razlike. In tam bo pa merodajno, koliko je dejansko delavec delal in potem recimo, če je delavec delal dejansko 50%, bo moral podjetnik teh 50% plačati sam in bo dobil samo razliko od 50 do 80%, se pravi 30% vrnjenih od Zavoda za zaposlovanje. Ali pa recimo, če vzamemo drugega delavca, recimo nekdo, nekaterega plača je bila nižja od 1700 evrov bruto pred začetkom COVID-a. Njegov recimo delovni čas se je zmanjšal zaradi teh okoliščin, zaradi korone na recimo 10% ali 20% ali pa tudi 30%, to ni bistveno. Ta delavec ima v vsakem primeru pravico do 90% njegove neto plače. Njegova neto plača pa je bila pred COVID-om od 1700 evrov bruto, je bila neto 1348,72 evrov. Se pravi, ta delavec bo vedno prejel 90% njegove plače, ne glede na to, koliko bo delal. Če bo seveda delal več, potem bo delodajalec dobil manj nadomestila oziroma manj te podpore. Če bo pa delal manj, bo pa več dobil tako rekoč te podpore. To so tako rekoč in tudi te podpore, maksimalna podpora za zaposlene se izračuna iz plače v višini 5370 evrov bruto. To je tako rekoč maksimalna osnova za izračun prispevkov za zdravstveno zavarovanje. V tem primeru bo seveda tudi dobil samo 80%, ampak mislim 80% njegove zadnje neto plače in se pač, kar je pa več prejel, vse so tudi zaposleni, ki so recimo več prejemali mesečno bruto kot pa 5370 evrov, tisto pa seveda ne bojo dobivali oziroma zato ne bodo se izplačevale podpore. Torej, če sem prav razumel, celoten znesek plača država seveda v deležu, ko je delavec delal s skrajšanim časom? Ne, celoten znesek plača podjetje. Veljavlja potem za delež, ko ni delal? Vse plača podjetje,
In sicer podjetje plača ali 80, 90 ali 85%. Razliko med dejansko opravljenim delovnim časom in tistim med dejanskim opravljenim delovnim časom in temi 80, 85 in 90%, to pa potem podjetje uveljavlja od države. Ampak to je bilo vprašanje. To razliko lahko dobi podjetje uveljavljeno v celotnem znesku. Ja, v tej razliki, ja. Se pravi, če je v celotnem znesku, če sem jaz zdaj za 20% prijavila, ali pa v 30%, potem bi načeloma imela pravico, da bi mi več izplačevali. Zdaj, če se bo izkazalo, da delavci delajo za 50%, potem seveda ne moram zahtevati celotnega zneska, kot sem ga zahtevala izračunala na osnovi 20%, ampak bom dobila samo razliko od tistega, kar je dejansko bilo upravljeno. Ker domnevam, da recimo v turizmu so v mesecu aprilu zaposleni delali nič oziroma bodo uveljavljali za 90% delodajalci njihove plače povrnitev od strani države. Tako, v turizmu bodo seveda vse uveljavljali, s tem, da je tudi recimo ravno preračunsko obdobje treba upoštevati. Pri tem skrajšanem delovnem času imamo preračunsko obdobje 3 mesecev. In ni važno, ali so delavci upravljali to skrajšano delovni čas meseca marca, aprila ali maja, na koncu mora to nekako tako rekoč biti v tem obsegu, kot je bilo zahtevano. Imamo kakšno vprašanje še mogoče? Eno vprašanje je. Jaz ga ne vidim, ga mogoče ga vidite. Pozdravljeni, če sem prav razumel, bo šele po 30.6.2020 mogoče poslovno potovati v Avstrijo brez posebnih dokazil. Zaenkrat to tako velja, čeprav da posebnih dokazil smatram, da greste na kakšen razgovor, da imate kakšen termin pri eni osebi. Če imate to, je to v bistvu že dovolj. Vi morate na meji dokazati, da imate poslovno pot. Lahko morda jaz dodam, jaz imela v tem obdobju tudi sestanki, ki so dejansko bili nujno potrebni in je bilo res, dosti zadev se lažje osebno pogovoriš in so bile zadeve res zelo zapletene, tako da smo se odločili za to, da bomo se kljub temu osebno sestali in je dobro funkcioniralo. Vsi so imeli v bistvu potrdilo od mene, se pravi, da sem jih povabila na ta sestanek, ki smo ga opravili, to v nemškem in slovenskem jeziku in so to načeloma akceptirali na meji. Treba pa je povedati tudi to, da je zelo odvisno, na katerega policista, carinika naletite. Smo imeli primere, kjer so nekateri morali na 3 različnih mestih tako rekoč poskusiti, da so prišli čez mejo in to tudi v primerih, ko je šlo za izvajanje stikov z mladoletnimi otroki, ki živijo v drugi državi, v Avstriji, ko je Avstrija to že dopustila, da bo to možno. Tako da to je res zelo individualno, zelo pomaga pa kot rečeno vabilo, potrdilo, da imate poslovni sestanek, to v nemškem in slovenskem jeziku in običajno, vsaj kar se mene tiče, jaz imela kar nekaj teh zadev, ni bilo nobenih problem, so se vsi čisto brez težav lahko vrnili spet nazaj v Slovenijo. Imamo še eno vprašanje, če ga ne vidite, vam bi ga prebral. Kako je s plačilom prispevkov v obdobju čakanja na delo? So tudi kaj sofinancirani strani države za tisto obdobje, ko delavec ne dela, ali mora delodajalec plačati prispevke za polni delovni čas? Ok. V bistvu je tako, to skrajšano delo, to se tako rekoč je vprašanje, kako se to poračuna. Delavec dobi od neto plače teh 80%.
Vse, kar so recimo prispevki, ki se nanašajo na ta skrajšani delovni čas, to načeloma plačuje država. To se pravi, to ni treba plačati delodajalcu, ampak to pač naj bi krila država. Zakaj pravim naj bi krila? Zaradi tega, ker do danes nimamo jasnih navodil, kako se to izračunava. In dejansko tudi vsi, tudi zbornica za delavce in zaposlene priporoča tako rekoč, da delavci na vsako plačo, ki jo prejmejo, da jo prejmejo pogojno in da jo nikakor ne prejmejo brezpogojno, kajti ni jasno, a je bilo pravilno obračunano ali ni bilo pravilno obračunano. Enako velja tudi na strani delodajalcev. Navodila enostavno niso čist jasna. Tako, kakor zdaj izgleda, je to, da prispevki in predplačilo dohodnine, ki se prav tako obračuna za plačo, da bo to plačevala država in da to delodajalec ne bo plačeval. Kako konkretno bo pa to izgledalo in kaj bo to na koncu, vam pa danes res žal ne moram povedati, kajti, kot rečeno, še danes ta navodila niso jasna. Tako, kako trenutno izgleda, je to, da prispevke na ta del, ki se nanaša na skrajšano delo in na podporo, to bo prevzela država in ne bo rabo plača delodajalec. Se to je precejšen znesek, če tega ne bi država prevzela, to bi bilo pač za podjetje kar hudo, ne? Potem tudi ostalo skoraj ne treba več prevzeti. Pol je boljše, da podjetja sama prevzamejo to in rečejo, mi smo sama plačale, pa ne pustijo se tako rekoč to financirati in pač, ja. Pa je kakšen uradni komentar, mogoče tudi strani gospodarske zbornice, zakaj je tako majhen delež teh unovčitev oziroma vlog strani delodajalcev za povrnitev najrazličnejših oblik sofinanciranja strani države? Pogoji so zelo zahtevni. Pogoji na začetku, recimo za to, mislite iz tega sklada. Iz sklada predlogov je veliko, ni to, da ne bi bilo dosti, ampak pogoji so bili na začetku zelo ostri. Na začetku recimo vsa podjetja in mladi podjetniki, ki so ustanovili podjetje v letošnjem letu, se pravi januarja ali februarja, niso bili zajeti. Zaradi tega niso bili zajeti, ker seveda njihov upad v primerjavi z marcem lanskega leta ni bil 100%, ker seveda so več naredili kot marcem lanskega leta, ker lansko leto niso imeli podjetij in s tem bi bili izključeni. Se pravi, enako tudi za veliko teh startupov, mladih podjetij, enoosebne družbe oziroma enoosebni podjetniki, vsi ti na začetku niso bili zajeti in tako da, zakaj je to tako, to so pač politične odločitve, zakaj se sprejemajo pogoji. Predlogov je, prvih 1000 evrov enostavno se je plačalo, drugih 500 evrov se je tudi plačalo, brez da bi zdaj ne vem kako strogo vse preverjali. Po moje, kar bo pa vse ostalo, pa res zelo strogo preverjajo in tam je, kot rečeno, treba predlagati vse bilance in tako naprej. Papirologije za to je res ogromno in si lahko predstavljam, da marsikatero podjetje, ne glede na pogoje, enostavno si misli, se nekako bomo zvozili, ampak ne bom se res ubadal s temi pogoji, vse te razkril tudi ta podatka zdaj do gospodarske zbornice, ker gospodarska zbornica recimo je pristojna za odobritev teh plačil in za 6000 evrov vprašanje, ali želi vsak podjetnik razkriti vse bilance in vse podatke, tako da verjetno je tudi v tem določen razlog. Sicer gospodarska zbornica zelo poziva in skuša pač animirati, ampak kot rečeno, predlogov, kolikor je meni znano, je kar precej, tudi ker je dosti teh malih podjetij, ampak plačila niso tako hitra, kot bi to si pričakovali in zaradi tega je razočaranje nad temi ukrepi, zlasti nad skladom, kar tako precejšno, bom rekla. Bi mogoče na koncu še povprašal, če so na vidiku še kakšni dodatni ukrepi kot pomoč gospodarstvu pri ponovnem zagonu?
pogovarjajo se o teh zadevah, ni pa še jasno, kateri bodo ti ukrepi. Ravno danes sem slišala, da naj bi, ampak to so bolj ukrepi na tej splošni ravni, se pravi na ravni občin. Ravno danes sem slišala, da naj bi govorili oziroma razmišljali tudi o tem, da bi v projekte infrastrukture, e-mobilitete in splošnih projektov, recimo obnovo šol, vrtcev in tako naprej, da naj bi se dogovorili za sofinanciranje iz državnih sredstev do 50%, seveda odvisno od velikosti določene občine. To je en ukrep, s katerim pač skušajo tudi potem gospodarstvo kot takšno podpreti, da bodo pač podjetja lahko delala, ni pa še nič kot takega sprejeto. Tako da to sem danes slišala, da pač razmišljajo tudi o tej zadevi na občinski ravni, kaj točno pa še bo, pa ne vemo. Recimo bonov, kot pa je to v Sloveniji, tega v Avstriji ni, bonov za turistične storitve, o tem do sedaj v Avstriji še nisem ničesar slišala. Imamo še eno vprašanje, in sicer ali je v Avstriji že kakšna debata, kako bo tretirana vsa državna pomoč ob morebitnih stečajih ali prestrukturiranju podjetij? Ne, o tem se zaenkrat ne debatira še, ker stečaji seveda se še niso začeli, sem pa prepričana, da bo to absolutno debata, ki bo tudi nastala in o katerih se bo treba pogovoriti. Dejstvo je, da so vsi ti ukrepi in vse te podpore, tudi kar se tiče skrajšanega dela, sklada in tako naprej, to so državne pomoči. To so državne pomoči, ki so bile tudi odobrene strani Evropske komisije, kar pomeni, da načeloma bo tudi v primeru zlorabe veljalo za te državne pomoči po moje podoben, oziroma bi moral veljati podoben režim, kot pa za vse ostale državne pomoči. Je pa tako, ravno ker ste omenili stečaje in insolventnost podjetij, je tako, da eden od teh pogojev pri vseh teh ukrepih, ki ga jih morda zdaj nisem kot takega posebej izpostavila, je to, da se ravno recimo pri skladu ali posojilih in tako naprej, pri dodatku k fiksnimi stroški, da se to izplačuje le pod pogojem, da podjetje ni insolventno, oziroma da pred korono ni bilo insolventno in je bilo splačilno sposobno in dejansko zaradi te korone in COVID-19 prišlo do teh posebnih okoliščin in ima podjetje potrebo po tako rekoč po tej pomoči. Ampak dejstvo je, da so vsi ti ukrepi bili odobreni strani Evropske komisije, kot tudi pri vseh drugih državah članicah, tako da tle vsekakor gre za državno pomoč. Kako se bo pa razpletla debata in seveda bo verjetno tudi v tej debati v primeru stečajev imela kakšno besedo povedati tudi še Evropska komisija, to bomo pa šele videli, po moje je to šele naslednja faza, ko bo dejansko marsikatero podjetje pač ne bo sposobno dejansko to krizo prebroditi. Lahko povprašam še, kako je z ukrepom de minimis oziroma za njegovo uveljavitvijo v okviru paketa korona. Je tukaj prišlo do povečanja ali je ostal pri 200.000 evrih? Glede tega vam niti ne znam povedati odgovora, ker pač nisem spremljala to zadevo toliko točno, kako je to. Vsekakor je pa celoten paket in tudi, če gledamo pač te de minimis kot takega in na drugi strani celoten paket, kjer govorimo o 14 milijardah, 20 milijardah evrov, mislim, da to kar presega ta de minimis, tako da podrobno pa, kot rečeno, ne bi vam znala povedati, ker debata o tem pravzaprav ni potekala toliko. Debata dejansko je potekala v tej smeri, kaj naj se naredi za podjetje, tako rekoč, da lahko nadaljujejo s tem, da kot vide in kot kaže praksa, da marsikaj, kar zgleda na videz zelo lepo in zelo dobro, je treba potem videti, kako zgleda v praksi.
Hvala, dr. Marija. Bi na koncu pozval še gospoda Andreja, če mogoče da zaključni komentar. Ok. Hvala lepa za to možnost, za povabilo. Mislim, da je bilo kar informativno tudi. Bi mogoče dal še naše kontaktne podatke gor, vkolikor so še vprašanja ostala odprta, lahko nas vedno kontaktirate. SGZ je vedno tukaj za vas, kadar rabite bilo kaj se tiče poslovanja v Avstriji. Če sami ne vemo, koga vprašati. Tako da, hvala lepa. Želim vam vse najboljše v Ljubljano in kjerkoli ste v Sloveniji. Obema se vama zahvaljujem v imenu Gospodarske zbornice in vseh udeležencev današnjega webinarja in seveda tudi iz naše strani iskrene želje za zdravje in tudi za čim več optimizma v prihodnje. Srečno. Hvala lepa in lep pozdrav tudi z moje strani.